minuti. Z malo možnostmi za uvrstitev med osmerico. Za Čehe Ondřej Vaculík. Najšlabši češki letalec doma iz Liberca. Sedaj bi moral skočiti svoj osebni rekord 184 metrov, da bi se prebil pred Francoza in Italijana. Oziroma pred Francoze in Italijane. Ja, je pa krepko pod 170 metri, Vaculík. 165 metrov samo. Ocene skromne med 15 in 16, naslednji pa je na vrhu naleta Jernej Damjan. Češka na tretjem mestu, torej Francija, Italija, Češka, ZDA, vrstni red, pred nami pa je